Me, da se vas je toliko odzvalo v bilu Beletrine in Kirno dvora, da skupaj recimo temu proslavimo obletnico rojstva grofa Leva Nikolajeviča Tolstoja. Zato imamo še poseben razlog in to je izid dveh njegovih knjig oziroma ena njegova knjiga z dvema povestma in njegova biografija. Biografija je šla pri Beletrini, napisal je Pavel Basinski in nosi naslov Lev Tolstoj pobeg iz raja. Drugo delo pa je izšlo pri Šerpi in vsebuje dve Tolstojevi zgodbi, Hudič in Krojcereva sonata, ki sta obe prav, v bistvu vsaka na svoj način, precej pomembni za razumevanje Tolstojevega življenja in dela. Nekaj vprašanj v zvezi s filmom, v zvezi s Tolstojem samim, mi bosta pomagala razrešiti nocojšnja sogovornika, to sta Borut Kraševac, prevajalec obeh knjig, ki jo imam danes pri sebi, letošnji sovretov nagrajenec, ki je v približno 15 letih prevedel 40 knjižnih naslovov, nekaj takega. Nekaj čez 30. Ogromno, no. In pa dr. Blaž Podlesnik, profesor na katedri za rusko književnost, ki se ukvarja pretežno z literaturo 19. stoletja in je tudi velik poznavalec Tolstoja. Začela bi z vprašanjem, ki se najbolj poraja večini od nas, ki smo danes tukaj, in sicer koliko je bilo v tem filmu, ki smo ga nocoj gledali, resničnega Tolstoja in podatkov, na katere se lahko zanesemo, in koliko je bilo filmičnega. Blaž, prosim. Ja, bom jaz začel, mogoče prav. Jaz sem ta film zdaj gledal že tretjič, dvakrat po internetu, pač online, rusko verzijo s tem dublirano pač v ruščini. V filmu nasplošno bi rekel tako, da mi je marsikaj v njem všeč, recimo čist tehnične stvari, kako je posnet, zelo mi všeč igra igralcev, obeh dveh glavnih likov, predvsem nje. Zelo dober je recimo interjer, lepi pejzaži so, to profesionalno posnet film, tako bi rekel nasplošno. Kar pa zadeva samega vprašanja, to, koliko ima to veze z resničnostjo, bi rekel, da nima dost veze z resničnostjo in tisti, ki ste brali knjigo Basinskega ali pa še boste to lahko zelo kmalo videli. Razlogi za to so dveh vrst. Prva je ta, da pač, če ti delaš igrani film, se ne moreš točno držati dokumentarnega gradiva, ker je to predsurovo. Treba je nekaj odvzeti, kaj dodati, da ustvariš potrebno dramatično napetost. Zahteve hollywoodskih producentov so tudi zelo jasne. V filmu mora biti kakšna scena seksa. Upeljali so recimo neko dodatno pripovedno linijo tega tajnika Tolstojevega Valentina Bulgakova, da so to malo popestrili, pa dodali še enega tazga perspektivični lik, z perspektive katerega je vse to posneto. Drugi razlog za to, da ta film ne ustreza resničnosti, je pa ta, da je zelo tendenciozen, se upravičujem, pristranski. Ne. Ta film je da zelo brutalen obračun Tolstojevih dedičev za Črtkovom in Črtkovci. Jaz poznam nekoliko zadje tega filma, ker sem se precej pogovarjal v njem z Basinskim, ki tudi pozna ljudi, ki so pri tem sodelovali. Glavni svetovalec režiserja oziroma tam scenarista, ne vem koliko točno je bil, Vladimir Ilič Tolstoj, to je prav vnuk Tolstoja, direktor muzeja v Jasni Poljani on je očitno kot dediči, on je tudi organizator različnih srečanj Tolstojevih naslednikov, ki se srečujejo občasno tam v Jasni Poljani, tam več kot 200 ljudi prihaja tja. On je očitno poskrbel za to, da so se ta dejstva popolnoma preinterpretirala, da so ogromno stvari postavili na glavo, da so se odkrito lagali celo tam glede takih banalnih stvari, ki težko verjameš zadnjih stavkov, ko se že film konča, ne, glede dediščine, ki naj bil potem dve leti po smrti Tolstojevi dobila v celoti nazaj Sofija Andrejevna, nič od tega ni res.
Črtkov sam je prikazan popolnoma črno. Popolnoma karikirani so vsi liki okrog Črtkova, vključno hčerko Sašo. Podpis tega, te oporoke, za katero so si dolg prizadevali, tudi sam Tolstoj od konca 80-ih let se je prizadeval to, da bi se družina odpovedala lastnini, pa mu to v celoti se mu seveda ni posrečilo, nekaj jim je moral pustiti, prepustil jim je vsa svoja posestva, v bistvu ogromno premoženje. Literarno zapuščino je pa on želel in javno je o tem pisal od 90-ih let naprej v pismih, v časopisih, da se vsemu temu odreka. In to so potem to poskrbeli tudi v sami uporoki. Ne. To uporoko so zdaj prikazali kot eno kriminalno dejanje, s katerim so Črtkovci ukradli dediščino, to nasledstvo, ne, literarno zapuščino Tolstoja dedičem samim. To je bilo ogromno denarja, morate vedeti, to je bilo 10 milijonov zlatih rublov, to je bilo ceno premoženje in to ogromno premoženje je kvarno, zelo kvarno vplivalo na odnose družini, deformiralo jih je, ker ti Tolstojevi sinovi, ki zdaj tle v filmu sploh niso bili prikazani in so bili glavni pobudniki za to, da ostane ta zapuščina v njihovi lasti, so bili, pač niso videli smisla v tem, da bi delali, ker so računali, da bojo živelo tega denarja očetov ga naprej. Oni so povinčevali kvartal, bandal s cigani, v bistvu to, kar je delal sam Tolstoj v mladih letih tudi. Ne. Sami se niso pa z ničim ukvarjali, bili so neki taki luftari v glavnem vsi. Ne. Oni so šli tako daleč, da so skušali očeta, resno so se pogovarjali o tem, da bi očeta razglasili za norga in bi ga zaprli v norišnico, to, da bi ostala ta zapuščina njim. Ne. Po drugi strani se pa zdaj Črtkovu, ne, pa Saši se opreka to, da sta se tega polustila in se zamučuje, da nista ona da čisto nič zaslužila s tem. Vse tisto, kar se je izdajalo, kar je prišlo od Narja, je šlo za odkup te posestva Jasne Poljane od Sofije Andrejevne in da se tista zemlja se tem razdala kmetom, to, kar si je Tolstoj zmeraj želel. Črtkov se ni s tem čisto nič odkoristil. Ne. On je bil, on je izdal Tolstojeva zbrana dela 90-ih knjigah, kar je vse do zdaj, ta njegova izdaja velja za pojem in velikanski dosežek v svetovnem založništvu, v svetovnem merilu. Ne. Tako da to je ena reinterpretacija tega, kar se je dogajalo takrat. Vse te stvari, te knjige, Basinskega biografija, ta film, pa še marsikaj drugega je bilo izdano, to moram dodati k temu, to je v glavnem bilo posneto ali izdano ob 100. obletnici Tolstojeve smrti, ki smo jo mi tukaj v Sloveniji takrat malo zamudili. Knjiga ta je lih še išla, tako na hitro se je ni dal prevesti, hodila je od ene založbe še na drugo, tako da je nekaj časa trajal. Tudi prevajalci smo bili takrat zasedeni z drugimi projekti, sem takrat ob tisti 100. ob jubileju, sem ravno Karamazove po mojem prevajal. Tako da zdaj poskušamo nadoknaditi to zamujeno. Toliko v tem samem filmu, mogoče bo še kaj vprašal kdo. Film sam na sebi kot film tako je čist lepo zgleda, če ne poznaš vsaj malo tega ozadja. No. Tako sem bil pa jaz prvič, ko sem gledal ga, nisem mogel do konca pregledati, tako sem bil jezen. Drugič, ko sem že vedel, da bomo imeli ta dogodek, tukaj ob filmu sem ga pogledal do konca, da bi videl vse, ne, kako šli gre to naprej in tretjič spet zdaj. Rečem, igra pa to je super, ampak za resničnost pa to nima dosti veze. Blaž, kaj pa vi mislite, koliko je za dejansko poznavanje Tolstojeve literature pomembno poznavanje tudi zgodovinskega konteksta oziroma njegovih biografskih podatkov? Teh. Zdaj, odvisno, ne? Zakaj sploh berete literaturo? Če želite brati to kot bralec, ki neobremenjeno v tem uživa, potem jaz ne vem, zakaj bi se moral ravno človek obremenjevati z biografijo. Ne? Če želite skozi ta neka dela pa prijeti v nek kulturni kontekst ali pa v nek svet Rusije 19. stoletja, potem pa te stvari postanejo zanimive. Kdorkoli je karkoli prebral o Tolstoju,
bodi si biografije, bodi si tudi to, kar je on pisal o svojih tekstih, ve, da je on nenehno vzpostavljal ta dialog med recimo temi nekimi elementi lastne biografije in svojo literaturo. Običajno se sicer govori o tem, kako so posamezni prototipi prehajali v njegova literarna dela. Tudi tukaj Basinski recimo na več mestih omenja ta njegov družinski krog, pa kaj je kdo prispeval v to bogato njegovo literarno zapuščino. Na drugi strani imate tudi na nek način obratne fenomene, ko se določene stvari, ki so literarne, potem Tolstoju zgodijo v njegovi biografiji. Ne vem, tak zanimiv pojav je recimo en Gogoljev literarni lik Črtkov iz portreta, ne, ki je bil v eni od verzij tudi Črtkov in je tudi na nek način človek z velikim talentom, ki pravzaprav postane služabnik portreta. Ne. Tukaj imamo recimo v Tolstojevi biografiji tudi tega človeka, ki saj Basinski ga tako predstavlja, je bil to fenomenalen, nadarjen intelektualc, ki je pravzaprav celo svoje življenje po svetu Tolstoj. Tako da z tega vidika potem te stvari lahko postanejo zelo, zelo, zelo zanimive. Ni pa zdaj nujno, da zato, da uživate v enem izjemnem Tolstojevem tekstu, veste karkoli pravzaprav o Rusi 19. stoletja, ali pa o njegove biografije. Sej, Nabokov, ki recimo govoril o tem, da za branje literature bog ne daj brati biografijo, zelo lepo recimo, ko govori o Ani Karenini kot o največjem ruskem romanu, potem se pa malo stavi pa reče, ja, zakaj pa samo ruskem, potem naredi tako zelo lepo analizo, ne, zakaj ta tekst tako funkcionira. In govori zgolj o nekih literarnih elementih, ki bralca prepričajo. Tako da tukaj pravzaprav ni nekega pravega odgovora. Glede tega biografizma bi jaz dodal, da poznavanje nekih biografskih dejstev iz življenja pisatelja konkretno pri Tolstoju nikakor ne vpliva na recepcijo literarnega dela. Zato ker ta dela so navsezadnje izhajala, ko so izhajala v teh biografskih podrobnostih Tolstojevega življenja javno ni bilo znano. Ne, kje, od koga, po kom točno je kakšen, naredil kakšen lik, kako je imel to gradivo, kako ga je predelal, tako naprej. To ni bilo znano. Ne. No vem, sam, recimo... To takrat ni vplivalo na recepcijo, dvomim, da tudi zdaj. Za enega sodobnega slovenskega bravca je veliko bolj pomembno, koliko je on sposoben razbirati neke kulturno-zgodovinske posebnosti tistega časa, Rusije 19. stoletja. Pak mislim, da to ni tako daleč stran od nas, da se ne bi dal tega prebroditi, te krize. Čeprav Basinski... Če lahko sam jaz malo populiziram, tako da recimo, ko so izhajale prve knjige Vojne in mir, ne, so dejansko v moskovski visoki družbi ljudje prepoznavali v zgodovinskih osebnostih konkretne prototipe. Ne. Tukaj ta stvar ni tako enostavna, ne, oziroma ni bila tako enostavna v 19. stoletju. Vse pa absolutno strinjam z Borutom, da... Prepoznavali so zgodovinske osebe. Ne, konkretne prototipe. Dejansko sodobnike, ki jih je Tolstoj transformiral v zgodovinske osebnosti v svojem romanu. Ampak se pravim, za recepcijo teksta, ne, sploh recimo za njega sodobnega bralca, se pa absolutno strinjam, je pa to stvar, ki je drugotna. Ampak nekaj drugega pa je, da je ta biografija recimo Tolstojeva zanimiva sama na sebi. A ne? Zanimiva zdaj ne zato, da bi ti raže razšifriral nekatere stvari v literarnih delih, ampak ker je bilo njegovo življenje tako zanimivo, tudi v navezavi na ženo Sofijo Andrejevno. No, če ste ravno omenili to, bi lahko trdili, da recimo, če tako rečemo, njegovih največjih del Ane Karenina in Vojne in miru brez nje ne bi bilo? Brez žene? Ja, brez žene. Ja, ne, drugač bi bilo sigurno, ne, mislim, ne bi bilo. Bi bilo bi malo drugač. Sej, ve se, da je bila Sofija Andrejevna prototip za Natašo v tem poznejšem obdobju, ko je bila Nataša Rostova že poročena s Pjerom, ne, to v Vojni miru. Ve se, da je bila to prototip za Kiti, ne, tako da...
Ve se, da je sodelovala pri pisanju romana z nasveti, da je mu pomagala kot urednica, da je Vojne in mir 6-krat ali 7-krat prepisala in tako naprej. Ne, ona je sigurno aktivno sodelovala pri vsem tem. Ne moramo pa reči, da Tolstoj brez nje ne bi bil velik pisatelj, to pa sploh ne. A bi pa lahko rekli, da bi morda ona, če bi odraščala v drugačnih razmerah ali pa v drugem času, bila večja pisateljica od Tolstoja? Ne, jaz mislim, to je ravno tako špekulacija, kot je špekulacija, kakšen je bi bil Tolstoj, če se ne bi poročil s to sestro, ampak morda z mlajšo, ne? Ker tudi ne bi bilo nemogoče, namreč z mlajšo sestro Sofijo Andrejevno. Meni se zdijo taka vprašanja lahko zelo zanimiva. Jaz sicer nisem bral njenih literarnih tekstov, tako da ne morem soditi, ampak če sodim po tem, kar je Basinski napisal, Sofija Andrejevna bila ženska, ki je imela nek literaren talent. Ne? Je pa to neka, pravzaprav po mojem, tragedija, ne samo Sofije Andrejevne, ampak vse Tolstojeve družine, pa verjetno tudi tragedija Črtkova, da so živeli v času, ko je živel Tolstoj. Ne? To je tudi neka zagata. Tako da z tega vidika jaz ne bi špekuliral. No? In pa Basinski sploh pripisuje literaren talent in ne vidim razloga, da se ne bi z njim strinil. Tolstoj je kot tak velik, genialen, ne? Celo pisatelj je gotovo poklačil vse tisto, kar je bilo v njegovi bližnji okolici, te ljudi, ve se, da je imel hude probleme s tem, njegov sin Lev Lvovič, ki je skušal biti umetnik, oče ga pa ni maral, ker je v njem videl svojo karikaturo. Sofija Andrejevna je velik del svojega življenja enostavno žrtvovala za moža. Ne. Ona se je odrekla marsikaterim svojim hobijem, umetniškim, se pravi, zapozneje jih pustila od muziciranja do slikarstva in literature. Sem tem se ukvarjala dokaj resno. Zdaj, koliko resno, jaz sem bral njene stvari in lahko rečem, da ona je pisala različne stvari. Ob čistli poslovnih delih je napisala še zelo obsežne spomine, moje življenje, to je več kot 1000 strani dolgo, in pa dnevnike. Po kvaliteti se to zelo razlikuje med sabo. Dnevniki so najboljši, najbolj zanimivi. Basinski celo prav, ne, da je ne pozna, da bi kakšna ženska boljše stvari napisala od tega. Jaz sem to bral, so res zelo zanimivi. Ne. Je pa to tako dosta surovo, ko bi rekel, zdaj gradivo, ki ga je treba brati s komentarjem, da razumeš, zakaj gre. V njem je zelo veliko nekih takih opisov, ki so dosti banalni, recimo, kdo je prišel danes na obisk, kaj smo jedli, kam smo šli in tako naprej. Dosti tega noter, spravo, če bi se to pri nas izdajalo, ne, kar bi bilo seveda zanimivo, bi bilo treba to malo prečistiti, popremeti s komentarji. Njena literarna dela, jaz sem bral to njen odgovor na Tolstova Kreutzerjevo sonato, kdo je kriv, ne, se imenuje. To je slaba literatura, odkrito povem. Jaz sem prvotno načrtoval to knjigo, v kateri sta pripovedi Hudič in Kreutzerjeva sonata, ki sem si jo zamislil prav kot spremno knjigo k Basinskemu, ker bo marsikoga zanimalo, da je ti teksti, ne, Hudič sploh še ni bil preveden, Kreutzerjeva sonata je pa kot prevod malo zastarela. Jaz sem hotel prvotno vključiti to knjigo še pripoved Sofije Andrejevne, kdo je kriv, zato ker se mi zdi pomembno, da bi bil predstavljen tudi njen glas. Ko sem jaz bral... Počem pa je Kreutzerjeva sonata, mogoče lahko bom, sem bom prišel, bomo prišli pol tudi do tega, zabirat sem to dokončal. Ko bereš Basinskega pa tiste različne citate iz njenih dnevnikov, vidiš, da je znala zelo, zelo zanimivo pisati in ravno zato se mi je zdelo pomembno, da bi tudi njo slišali, njen glas. Ne. Sam, ko sem pa jaz potem to prebral, to pripoved, ki je dostopna tle v slovenščini, v Nuku jo imajo v reviji Oktober za leto 94, sem bil zelo razočaran, ker to je pač slaba literatura. To je tako zelo, ko bi rekel, no, že tehnično je slabo napisano, neprimerljivo slabše kot kakšna Tolstojeva, recimo. Problem je pa predvsem v tem, da je tako po eni strani sebe opisuje tako naivno, sentimentalno, idealistično, brez vsake distance, moža, ne, za katerega je bil prototip Tolstoj, pa totalno demonizira. Tako da res je taka čudna, tak mučen občutek dobiš, kot da je to pisal en človek, ki je bil bolan. Tako,
res, Vasinski tudi piše o tem, kot da ne bilo to, dobiš občutek nekih bloden. Ne? Tako da, to sem se, ko sem jaz to prebral, smo odpovedali ta projekt, smo se odločili, da bomo izdali sam Tolstoj, ker jaz to čisto nisem hotel prevajati. Zdaj pa to zgodbo sicer bi se dal založniško nadaljevati prav s tistimi dnevniki recimo in še s kakšno knjigo Basinskega, ker on je napisal trilogijo o Tolstoju. To je prvi del te trilogije. Kaj pa, recimo, kaj pa se vam zdi, ali bi lahko mogoče razlikovali dojemanje Tolstoja, da, ne vem, če primerjamo njegove recimo temu izpovedne zgodbe, kot so izpoved Krojcereva sonata in Hudič na eni strani in na drugi strani Vojno in mir ter Ano Karenino. A lahko iz tega sklepamo po eni strani v njegovi duhovni smeri, o njegovi filozofiji in po drugi strani o njegovi biografskosti v življenju, ali je to preveč interpretirano? Mislim, obstaja razlog, zakaj ljudje veliko raje berejo Vojno in mir, Ano Karenino, njegove te, recimo, bolj literarne tekste, kot te, ta dela, ki so nekje nastajala po letu 1880 v glavnem in poskušajo bolj neposredno izraziti te neke, recimo, duhovne vrednote, do katerih ne bi Tolstoj prišel na svoje poti. Glavni razlog za to je verjetno v tem, da ti veliki literarni teksti, kot pri vseh ostalih avtorjih, ne ponujajo toliko odgovorov, kot postavljajo vprašanj. To so ta velika vprašanja, ki so Tolstoja zaposlovala in v teh, recimo, njegovih velikih tekstih nimate enotnega in dogmatičnega odgovora na problem. Ne Ana Karenina, ne Vojna in mir niso teksti, ki bi odgovarjali zelo dogmatično na problem recimo ženske ljubezni ali pa zgodovine, ampak se na nek način postavlja ta problem recimo človeka v zgodovini pa tega Tolstojevega odnosa do ženske. Če gremo te poznejše tekste gledati, vsaj v nekaterih, čeprav tudi v nekateri, ne vem, so literarne mojstrovine, tudi recimo Oče Sergej, kjer Tolstoj na nek način zelo jasno postavlja odgovore, ampak kljub temu zelo mojstersko to naredi literarno. Pri določenih tekstih se pa vseeno postavlja vprašanje, ne vem, recimo pri Krojcerjevi sonati, ali pa tudi pri nekaterih zgodnejših tekstih, kjer ga bolj zanima dogma, kot ga zanima to umetniško iskanje, ne vem, recimo za žensko vprašanje o brodbinski sreči. Ne. Tam se tudi postavlja vprašanje, a je to sploh mogoče brati kot neko literaturo, ki vas še vznemiri, ne, ko glavna junakinja oziroma pripovedovalka na koncu odkrije to svojo bodočo srečo v zakonu, ko bo rojevalo otroke in tako naprej. Kakšen je pa Tolstojev odnos do ženske nasplošno, ker Ano Karenino interpretirajo na dva precej različna načina lahko, že sam lik Ane ne samo na dva, Tolstoje. Ne samo na dva, sploh ne. Zdaj, ja, odnos, kar izkrasovali prvi. Odnos, zdaj, Tolstoj dostkrat očitajo, da je bil ženomrzec, ne, ko se reče pravilno slovensko. Del tega je najbrž res, ne, zato ker tudi celo v njegovi družini so se znotraj njega zaradi tega šal. Po drugi strani, Basinski no, recimo ugotavlja v svoji knjigi, da ženska za Tolstoja ni mogla obstajati v drugi vlogi kot žena ali mama. Ne. Jaz se zdaj čist ne strinjam s tem, to se mi zdi malo prehuda izjava, ker okrog Tolstoja je bilo vsem zelo veliko ženski že od samega začetka. Ve se, da je imel čist žensko vzgojo, vzgajali sta ga dve teti. Bil je tudi do precej žensko vzgojen v tem v tej smeri, da recimo tudi potem pogosto jokov, vse življenje je zelo hiter, recimo za jokov, če je prišlo do česa tazga ganljivga. Zelo je bil navezan na sestro, na sorodnico, sestrično Aleksandrin, na hčerke, precej ženske je bilo okrog njega. Je pa res, da so bile vse to ženske, ki zaradi takšnih ali drugačnih ponovat sorodniških vezi niso mogle biti predmet spolne sle njegove. On je bil spolno nekoliko, pravzaprav kar precej hipertrofiran, sam je to imenoval za besedno zvezo Jeleni Gon. In jaz v tem njegovem ženomrzništvu vidim prej neki strah pred ženskimi, pred to svojo spolno slo, ki je težko krutil, obvladoval in zaradi tega se je od njih držal na neki distanci, ne, ker je pač v njih videl predmet
skušnjave, hudiča, ne, tlega hudiče, zato v tej pripovedi tisto kmetico, ki je potem ubije glavni junak. To, tako v sami Ani Karenini, zdaj pa pogledajte, to je avtor, ki je za moje pojme ustvaril najlepše ženske like, mogoče sploh ne samo v ruski literaturi, ampak tudi svetovni. Ne. V Ani Karenini, sama Karenina, Doli, Kiti, vsi različni riki, vsi zelo lepi, v Vojni in miru, Nataša Rostova, Marija Bolkonska, ne, in to ne samo po zaslugi žene, ki mu je pri tem pomagala. Sofija Andrejevna je tudi pisala, pa ni znala ustvariti takih likov, kot jih je ustvaril Tolstoj, ne, ne glede na to, da je bila ona ženska, on pa moški. Tako da, to je kompleksno na vprašanje. Ja, no, jaz bi mogoče tukaj dodal, to je seveda tako spolski teritorij, ne, če se... Če dva moška odgovarjata na to vprašanje. Ampak ena stvar, ki se mi zdi zelo pomembna, pa bi jo pri tem velikrat sploh te avtorce, ki izrazito zagovarjajo neko feministično stališče, spregledajo, ne morete soditi tekstov 19. stoletja po nekim merilih politkorektnosti začetka 21. To je prvo vprašanje. Ne. Če bi po tem kriteriju sodili rusko književnost 19. stoletja, bi marskoga vrgal ven, že sam se ta velika imena. Nekdo je bil antisemit, ženomrzneš in tako naprej. To je prva stvar. Druga stvar, ki se mi pa zdi zelo pomembna, je pa, da Tolstoju očitajo ta način negativen odnos do žensk, predvsem zato, ker je bil prvič izjemno iskren. Ena taka šala obstaja v ruski literaturi. Ne. Tolstoj je hotel in je trpel, ne, Čehov je pa počel, ne, ta recimo to, recimo z ženskami, ne, in še pač s kom drugim. S kom drugim. Zdaj, če bi pač po tem kriteriju sodal, bi seveda njega razglasili za nekoga, ki ima hipertrofiran spolni gon. Je pa Tolstoj že od svojih zgodnih dnevnikov zelo natančno analiziral vse svoje misli, vse neko svoje duševno dogajanje. In ne vem, zdaj, če bi kdorkoli od nas zapisval dnevnik, kolikrat na dan je pomislil na seks, bi verjetno tudi, ko bi to začel za seboj brati, ugotovil, da ima hipertrofiran, recimo. Ja, Tolstoj ga je, ne, in eden od njegovih velikih grehov je bil tudi ta, da ga je potem sta svoj mladostni dnevnik, kjer je vse to iskreno napisal, potem po poroki pokazal svoje ženje. Ona še pred poroko. Še pred poroko, ja. Tik pred poroko, ja. Da bo pač vedela, s kom se je poročila. Z tega vidika bi se jaz tukaj strinjal z Borotom, da je bil on, da na nek način imel ta dvojen odnos do žensk in da jim je hkrati nek način posvečal veliko več pozornosti, oziroma jih je na neki ravni veliko bolj spoštoval kot večina drugih moških v 19. stoletju. Tudi ta zgodba, ki jo Basinski zelo lepo napiše, kako je on, ne glede na to, kaj mu je žena potem počela v teh zadnjih letih, oziroma predvsem v zadnjem letu, on je dejansko svojo ženo iskreno ljubil in je bil med tema dvema taboroma ves čas razpet. Tako da, z tega vidika gledati na Tolstoja kot nekoga, ki je sovražil ženske, ga je pa seveda to vznemirjalo. Vznemirjala ga je ta nestanovitna ženska ljubezen, kot jo je on videl, ampak predvsem zato, ker jo je sam presep na nek način videl ali oziroma doživljal kot ta fenomen telesnega poželenja, ki je minljiv, ki ne more biti temelj neke sreče oziroma neke globe resnice, na kateri je mogoče graditi odnos. Ja, še nekaj je treba tle nujno dodati. Tolstoj je imel vse zelo specifičen odnos do spolnosti in seks je on gledal kot na greh, kot na zločin. Ne. Sej piše Basinski, Sofijo Andrejevno je po koncu metal, ko je brala v njegovih dnevnikih, ona dva sta brala dnevnike drugega dolgo obdobje, ko je on pisal, ne, zločinsko sem spal. Zdaj je bil to zločin. On je imel zelo poseben odnos do tega, ki je zelo težko tudi razložljiv, zakaj je on tem videl tak greh in zakaj je bil seks zanj upravičljiv samo, če ima namen spočetje otroka. Ne. Jaz to dojemam, to je eno zelo zanimivo vprašanje, jaz to na to gledam
ko sem dosti razmišljal o tem, sem si skusil to razložiti, prek njegovega posebnega odnosa do smrti. Kdor pozna Tolstoja, ve, da on je znan prav po teh opisih smrtih, zelo doživetih. V Ani Karenini, ne, če ste jo brali, veste, da eno poglavje tam ločeno od drugih. Vsa poglavja imajo številke, eno poglavje je poznačeno z, ima pa naslov. To je naslov smrt, to je, v katerem opisuje smrt Nikolaja Levina. In po tem zelo doživetem poglavju, kmalo za njim pride še eno, v katerem opisuje rojstvo prvega Levinovega otroka. In tam nekje reče, da ta dogodek po pomembnosti je bil, je enak tistemu, ne, tisti smrti, ki se je pred kratkim tam zgodila. Ne. On je ta dva dogodka enačil in to mistično grozo, ki je občutil pred smrtjo, je prenašal na rojstvo, ker gre za enak prehod iz biti v nebit ili iz nebiti v bit, samo da gre v nasprotno smer. Ne. Tako da zanj je bilo to preveč pomembno, da bi lahko na spolnost gledal lahkotno. In zdaj, če tega ne upošte, mi tega nimamo, ne, normalni ljudje, tazga občutka, bolj sproščeno gledamo na vse skupje, ampak to je v razlog za vse te njegove čudaške moralistične izpade, ki jih težko razumemo, tudi v Krojcerjevi sonati, ne, tisti skoraj neberljivo, tisti epilog, ko ga bereš, ne, tako hudo moraliziranje. Sam to je, to gre za ene njegove te čist psihične frke, ki da eno mistično grozo, jaz tem tako vidim, ne. A pa je res, da je on poznaje v življenju preziral in Vojno in mir in Ano Karenino, ali je to nek mit, ki se je ustvaril v njem? Ne, on se pač od teh literarnih del se dejansko odrekel, pa ne zato, ker bi smatral, da so to slaba literarna dela, ampak zato, ker je smatral, da je to na način izraz človeškega napuha in da je to nekaj, kar ni vredno, pozornosti. V tem smislu se je on odrekel svojim literarnim tekstom oziroma se jih na nek način od njih distanciral. Jaz ne bi rekel, da se je zdaj distanciral. Distanciral se, ja. Ni se jih odrekel. Ne, on je v izpovedi je že, ki je nastala takoj po Ani Karenini, v bistvu je že del Ani Karenine tekoče prihaja v izpoved. Zadnji, tisti osmi del, je v bistvu se že zelo popolnoma prekriva z izpovedjo, ne tisti izpovedi nadaljevanje. Ampak že v izpovedi piše prav, da je vse to, da Vojna in mir, Ana Karenin, da je to pač larifari, eno igračkanje v primerjavi s tem, kar zdaj doživlja, ko se sooča smrtjo, s temi vprašanji, ki jih doživlja v sebi, s tem svojim strahom pred smrtjo. Ne. To se mu je zdel larifari in smisel je videl potem samo še v duhovnem razvoju, v pripravi na smrt, temu je potem posvetil ta preostanek življenja. Je pa res, da se je še zmeraj vračal tudi k čisti literaturi, tudi poznaj. Včasih so bili to spet zelo doživljeni opisi smrti, recimo smrt Ivan Iliča pa Gospodar in Hlapec. Včasih je bila to spet literatura v zelo čisti obliki, brez kakšnih takih dodatkov eseističnih, kakršne je tle v sonati, recimo Hadži Murat, njegovo zadnje delo, ampak na to ni več, čeprav je to pisal, na to ni več gledal kot na neko resno opravilo. Ko je pisal Hadži Murata, je v svojem dnevniku zapisal, mesec pa pol nisem nič delal, samo pisal sem Hadži Murata. Pa je to eno od njegovih najboljših del. Ne. Je pa vprašanje, ne, Basinski tudi pravo vprašanje, koliko ni bila to poza. Malo je tudi poziral pri vsem tem, ker se je zavedal, da v svet to bere in da komi čakajo, da bo to ven prišlo. Ne. Meni se v prvem branju, prvič sem Ano Karenino brala recimo v nekem drugem letniku gimnazije in takrat sem sledila samo tej glavni zgodbi, ki se mi je zdela najpomembnejša, vse drugo sem pa spustila. Potem, ko sem jo naslednjič brala, pred približno dvema letoma, sem brala vse drugo, tist sem pa bolj kot ne spustila in se mi je zdela, da je ena od najbolj pretresljivih stvari v tem delu to, da v bistvu vsem večini ljudi življenje spolzi med prsti. Večina ljudi spodleti, večina ljudi je razklanih in ne glede na to, koliko se trudijo biti najboljši možni ljudje, nikomor ne rata. Je to tudi na nek način Tolstojeva, največja Tolstojeva osebna tragedija, tudi kar se tiče njegovega zakona. In tukaj, ne vem, jaz ne bi tega tako presojal. Ne? Njegov zakon pa tudi njegovo življenje, jaz bi težko rekel, da mu je spolzelo med prsti. Ne. Jaz mislim, da je njegov zakon tukaj je bil projekt, tudi Basinski napiše, on se je pač tega lotil kot projekt in to je bil projekt, ki je bil uspešen, njegov pač rezultat sta ta dva velika teksta. Hkrati pa seveda on želel
biti več kot oče in mož. In pisatelj hotel odgovor na to svoje vprašanje, ki ga je vznemirjalo, ki ga je Borut zelo, zelo lepo predstavil. Jaz ne vem, ne bi tako gledal na njegovo pot. Tudi se mi zdi, da Basinski na nek način, se Borut tudi v spremljaj besedi to omenja, tendenciozno poskuša postaviti oziroma predstaviti celo njegovo življenje skozi to prizmo tega zadnjega bega oziroma odhoda. Zdaj, če tako pogledate, ne, se vedno, jaz nisem odgovarjal na tisto prvo vprašanje v filmu, ampak moj prvi odgovor je bil, film je treba na nek način prodati, ne, zgodbo morate napisati, tako da jo nekdo lahko prebere. In z tega vidika, kadarkoli sestavljate neko tako retrospektivno zgodbo, boste v preteklosti boste našali argumente za to, kar se je potem zgodilo na koncu. Z tega vidika bi lahko tudi rekli, da je bil Tolstojev projekt neuspešen, zaradi tega, ker za zadnjih 10 let je pa potem trpel v tem svojem zakonu, pa na koncu mogel pobegati. Mislim, da v Ani Karenini Tolstojev vznemirja, oziroma ga bolj vznemirja, neko drugo vprašanje. Ne. To je vprašanje naravnosti te ljubezni, ki jo pravzaprav Ana živi na eni strani. Ne. To je ta konflikt narava kultura, ki je zelo jasno predstavljen v romanu, na drugi strani pa to neko idejo, kaj je moralno prav. Ne. To je pa ta Levinova linija. Zato imate tudi soočenje teh dveh zgodb in nek kontrast, ampak jaz tega ne bi tako postavljal. Ta tekst je zanimiv, oziroma je velika literatura prav zato, ker ga lahko vzamete tudi v drugem letniku srednje šole, pa preberete Anino zgodbo, pa se vam zdi to fenomenalna, tragična, ljubezenska zgodba. Ne bi nekih takih zahtev postavljal pred tekst. Je pa dejstvo, ne, da zgodba, ki tukaj Tolstoja zanima, je Levinova zgodba. In Ana je tisto veliko vprašanje, tista zagata, ki jo mora Levin razrešiti. Kako živeti ljubezen, pravzaprav. Ja, to je zdaj, mi ne smemo zdaj niti na Tolstojevo to zakonsko zgodbo življenjsko, niti na te zgodbe v Ani Karenini, na vse te zakone, ki jih tam vidimo, ne, v bistvu trije so, ne, Ana Vronski oziroma Karenin, ta trikotnik, potem Levin Kiti, pa dolje Oblonski. Ti trije so izpostavljeni, zelo tesno povezani med sabo. Vse to je, enako kot Tolstojev zakon, prikazano v svoji dinamiki. To ni nekaj, kar se da kar v nekem trenutku zafiksirati, pa reči, to je pa zdaj srečno ali pa nesrečno. Nekaj časa je srečno, pol doživi svoj padec, pa se pol spet dvigne, nenehno se razvija, vse je v interakciji, vse primerjaš zakone med sabo, vsi liki so tesno povezani, delno z ljubosumjem, delno s sorodniškimi vezmi in vse to ustvarja eno celotno sliko družine, to je roman o družini, sam Tolstoj o tem govoril, a ne? Vse daje en tak celovit odgovor, ki ga ne mogoče secirati. Ne? Vzeti je treba knjigo kot celoto, vse njeni umetniškosti, to je ta največji čar Ane Karenine. Tle, jaz sploh ne znam, če bi mene vprašal, kaj je v tej knjigi tacga, na kar bi, da bi to jaz potegnil, pa v par stavkih povedal, kot en, jaz ne znam tega povedati. Ne znam odgovoriti, ena mojih najljubših knjig, ki sem že nekajkrat prebral, pa lahko rečem, to je roman o družinskem življenju. Zavedaš se pri tem, da je družina, ne, ena taka strašno kompleksna in dinamična stvar, polna nekih min, ki se jih moraš naučiti, tudi svoje pa življenjske izkušnje, pa če sam, ki se jih moraš naučiti nekako premagovati. Ne. To je, no, če je kakšno sporočilo to sploh. No. Tako. Je pa tako, pri Tolstoju, glede družine, on ta vprašanja zastavlja pogosto strašno kategorično. Ne. V resničnem življenju mogoče ponovati ljudje ne gremo tako daleč. Ne. Včasih se kaj zamiži na kakšno oko, se sklepa kompromise, podobno, kot jih je dolje v tej zgodbi z Oblonskim. Ne. Veliko problemov se tako reši. Ana je pač prikazal na tak način
pripeljajo do te tragedije, ki je mogoče tudi kot romanopisec potreboval za to, to da se to zgodi. Ne. Mogoče bi kakšna realna Ana tudi drugače živela s tem Vronskim, bi pač živela kje v Italiji in se ne bi izpostavljala obsodbi družbe, ne, ali pa ne bi životarila tam v vasi, ali bi se pa celo zadovoljila življenjem vasi in z družinskim življenjem, zakaj ne, ne. On je mogel pač to njo pripeljati do tega zadnjega monologa predsmrtnega, ki je tudi ena super, ena umetniška stvar, ne, tako vpis. Tako da, to morate malo tudi tako gledati, da pisatelji morajo pač napisati tudi ene stvari. Glede na to, da je Ana Karenina maturitetno čtivo, imate kakšen recept, kako se tega dela lotiti? Da se ga sploh da sistematično lotiti? To jaz pa nisem pravi naslov za to vprašanje, zato ker ta problem mature in vodenih esejev je nekaj, kar me tako na, čist na drugi ravni zadeva, tako da, da ne bi na to odgovarjal, če lahko. Ja, po mojem bo strašno težko to otrokom predstaviti. Ravno za tega, kar sem zdaj govoril, ker ne moreš nekih poant potegniti, tako neposrednih, ne, da bi strašno zbanaliziral dela. Ne. Bo pa ta tekst sigurno govoril bralce, tudi v tej starosti otroke, zato ker bralke še posebej, bralce tudi. Bralce tudi, a ne... zelo zanimivo je, ne, mi to zelo različno tudi beremo. O, ti si najbrž brali najprej Anino zgodbo, ne. Jaz sem pa skoraj zmeraj Anino zgodbo, čeprav sem me tudi ne trikrat prebral, spuščal, pa sem bral Levinovo, ker tam v Anin se nijem s kom poistovetati, ne, pri Levinu me ravno to zanima. Tako da, jaz sem siguran, da bo ta knjiga nagovorila zelo mnoge. Ne glede na to, kaj bojo učitelji predstavljali in bo kaj ratali ali ne. Ima morda še kdo iz občinstva kakšno vprašanje? Če ne, bi se rada zahvalila obema nocojšnjima gostoma, Borutu Krašovcu in Blažu Podlesniku. Hvala vam, ker ste prišli. Vesela sem, da berete in da boste brali Tolstoja. Več kot ga bom brali, prej bomo na cilju. Lahko noč in srečno. Jaz bi rad sam še nekaj. Rad bi upozoril še eno knjigo Tolstojevo, tudi moj prevod iz leta 2007, Izpoved. To je prevedeno, zelo zanimiv tekst ob, skup ob izpovedi, ki je tako filozofsko-religiozna, so še noter pripovedi, pozne Tolstoja, v glavnem razmišljanje o smrti in pospremna beseda Leva Šestova, kjer ta Tolstojev odhod obravnava z bolj religiozno-filozofskega gledišča. To je zelo zanimiva knjiga, tako da vas želim opozoriti na njo. Zdaj pa res hvala lepa in lahko noč. Hvala.